Mano, za njega že poskrbi mož in rožica je pa v takem in takem smeri. Kje ste jo Vse ne idemo. V tvojem vinograde. Draga Marta, v imenu vseh ti želim, naj se ti izpolnijo vse želje, tiste, ki ti v duši tlijo. Naj te majhne sreče, drobne sreče dan za dnem razveselijo. Naj bo vsak dan majhen praznik taki, da ti v spominu ostane. Naj ti zdravja, sreče, ljubezni in plače. Nič na svetu temno vzame. Tudi v bodoče ti vsi skup želimo, da bi ti čas vladar naklonil spoznati prave ljudi tako in tako, brati prave poti, storiti prave reči in sebi in drugih najti le dobre sledi. In vsakokrat sproti vas poznala, da ta svet je lep, če nekoga rad imaš, in ta svet je lep, če nekomu nekaj daš. Če komu roko daš, ki ga kaj boli, ta svet je lep, če si človek do ljudi. Bravo, ki nas je tako nafutrela! Hvala, hvala. Lej, evo, Sonček se ja, je spet pokazal. Franko! Ja, ma tebe prtiča tudi kaj reč, a? Ma, ni je že uredil. Ne, ne. Ja, ne, je že ja, uredil. Evo, zdaj prite, šopite. Ma, reči nije, da si predsednik. Ja, Ben, jaz po predsednik. I tudi, tudi želim vse dobro, ne? Da bi uhanjala tisa Francijeta, ki nori. Veste, ko ne velča Drahan Bukovca, ne, smo blizu, ma, smo Bukovci eno klasu boljši od njih, ne? Zdaj, zahvala naj pa povej, Franko, kaj sem včeraj rekla. Ajej. Ja. Kaj si rekla včeraj? Zahvala vsem vam. Ajej. Daj, povej. Kaj bilo? A misli ti, doče, prije večji? Ne, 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 ne. Jo pozabu. Ne, so rekla, da mi pomeni ste največ na svetu. A ja, to pa ja, to pa, ja. To pa govori skozi. Da, odkar sem spoznala vas. Ama, zato drži nos danes. Ja. A ja, ljubosuma, no nas daj. Ja, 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 ja. O, ja. Spoznala se je mene življenje obrnilo na... Na glavu. Ja. Na v pozitivnem smislu. Ma, veš, kaj se je trudila, jo, tako. Za Smarijo. Hvala vsem skupaj. No. Krasno. Ja. Krasno. Jaz evo. Sem se potrudila za vas daj in jo, samo ja. Viste. Držite, ja. Kukaj ni še zravi kebana. Kadar boš jaz znamo, da je pod hrbet tam. Ja. Da bo vedel, kdaj smo na rojsi dan. Pogledajte, pogledajte, tako. Maste lijepi? Ja, ja, in ozadje, ja. Ja, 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 Ben. Zato ne prezno je lijepo. Ne, še sunce je dobro. Ja. Bravo, Marta. Sam, še ti. Kaj? Ja, beži blizu. Ali je jaz rojsi dan. Ali. Kaj? Kaj? Pesem, snimam, snimam. Ja, dajmo pesma naprej. Plic toliko let, Bog nam daj na svet živet. Živijo, oj, živijo, oj, živijo naš svet. Ja, zdaj se mi zdi, da je nekaj Marta eno željo izrazila. Ja, imam eno zdaj? Željo. Ja, imam eno željo. Ja, eno željo ima. Kašno že šumijo, nekaj. Ja, ja. Samo na pjevka s cirkva. Dajmo. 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 Šumijo gozdovi domači, hitro. Šumijo gozdovi domači in lido rumeno cvrli. Edini prijazni si kraj,
sreča, edini prijazni si kraj. Nad mano pa sončece sije, dolino više nori, dolinci potoček se bije, veselo je moje srce, dolini potoček se bije, veselo je moje srce.